Kako hitro je minil tole, tale čas, kot si rekel, ja, kot da smo včeraj bili tukaj, ja, kako hitro je minil to v krogu? Ja, res zelo, zelo hitro se mi zdi, da gre v krog ta mesec, še manj pravzaprav in mislim, da smo spet vsi komu čakali, da smo tu tako nazadnje, upam, da se ponovi prejšnji zbor. Je bilo kaj komunikacije v mestu, oziroma če ste vsaj ti glavni aduti, ki je med sabo bil v stiku ali pa selektorjem v tem kratkem mesecu? Pa mislim, da smo v stiku med sabo, konstantno igralci med sabo in ja, držimo neko konekcijo skozi ta mesec. Koliko se je čutil ta napetost, kaj je pravzaprav zdaj na mizi, kaj je v igri? Pa dobro, mislim, da vsak je malo v pričakovanju vsega tega, ampak ni pa neke posebne napetosti v reku. Mislim, da že vsi, že prvo tekmo proti Kazahstanu smo vedeli, zakaj igramo in že od takrat naprej mislim, da je misel samo na en cilj in tudi zdaj ni kaj drugače, ko smo pri koncu tega vsega. Sigurno ti kot poveljniku slovenske obrambe ni ušla informacija, da so Danci ostali brez prvega napadalca. Je to nekaj, kar je treba vzeti na tak način ali kar je treba vzeti s previdnostjo pa paziti na tiste, ki so ostali? Pa ja, mislim, da je Danska ena taka reprezentanca, ko ima dosti napadalce, da bojo nadomestili njega in mislim, da bo kdorkoli bo igral, bo zelo kakovost in ne smemo gledati na ta način. Ne obstaja nevarnost, da bi se preveč spustili zaradi manjkajočih Dancev? Ja, mislim, da ne, definitivno ne. Mislim, da smo vse tekme do zdaj gledali sam na sebe in na svoje kakovosti in da bomo mi pravi na tekmi in definitivno tekmo lahko zmagamo, če bomo pravi. Ja, kako dobro je, da si hitro sledijo tekme. Kot si sam omenil v tem jesenskem roku, praktično vsak mesec po dve tekmi. Takrat, ko si v formi, ne, to verjetno dobrodošlo, dobro in Slovenija zdaj je v formi in to se vidi tudi pri rezultatih, tudi pri igri. Ne. Zdaj pred koncem kvalifikacije verjetno zaradi tega tudi uigrano že na zelo visoki ravni. Ne. Ja, definitivno je lepo, no, da imaš nek ritem kot igralec, tudi kot, normalno kot ekipa sama. Ko gre dobro, je to zelo dobrodošlo, da so tekme ena za drugo, da ni neki časa vmes, da se neke stvari malo pozabijo ali kakorkoli, da se zgubi neka energija in ja, da smo konstantno tu na brdu, da smo skup in je lepo, no, ko so tekme vsak mesec. Kaj pa tekma z Dansko? Vemo, kakšna je bila v Stožica. Danska je mogoče celo edine reprezentance, ki lahko Slovenijo spravi pod nek pritisk, vsaj po videnem v teh kvalifikacijah. Pričakujem podobno tekmo, neko, ki se bo odločila na sredini igrišča, polno agresije. Pa ja, mislim, da lahko nas spravi pod nek pritisk, ampak mislim, da smo večkrat dokazali kot reprezentanca, da lahko trpimo ta pritisk nekaj časa skupaj, da bo nas vseh 11 delalo v tistem obdobju, ko bo mogoče malo slabše minute prišle in definitivno pa sem siguren, da bomo mi tudi imeli svoje dobre minute in nam pokazali svojo kakovost napada in bi nevarni za danska vrata. Za začetek je prisotne kaj pozitivne te žušnosti pred tema odločilnima tekma, pa dejmo najprej Dansko kakšne bi, no, občutki ste se dobili? Ja nisem opazil nobene neke treme, bom rekel tako, da nekako smo vsi prišli na zbor tako kot vedno do zdaj. Definitivno vemo, da so zadnje dve tekme, vemo, kaj nam lahko prinesejo, tako da neč, gremo se pripraviti tako kot vse do zdaj, zadnje tekme, ki smo dobro zgledali na igrišču in mislim, da je to receptno. Dansko, ste že vas poznali, kaj lahko o njej rečete, manjkalo boste tudi njihova glavna aduta, verjetno že res gleda. Je tukaj prednost, slabost? Ma, to bomo videli v petek, ampak definitivno zelo dobra ekipa, vrhunski igralci, tudi če boste te dva manjkala, ima še zmer vrhunsko ekipo, igralce, ki igra v dobrih klubih. Tako da, ampak mi mislim, da moramo gledati nase. Tudi mi smo kvalitetni, kar smo dokazali. Biti živahni in biti na zmago. Se pravi, je v mislih ta zmaga, ki bi zagotovila, ni zdaj kakšnih kalkulacij za? Ja, ne, definitivno ne. Mislim, da niti nočemo, niti si ne moramo privoščiti, da bi šli v kjerokoli tekmo na karkoli drugega, kakor zmago. Tako da definitivno igramo vsako tekmo za to, da zmagamo in tako bomo šli tudi na Dansko. Jon, zdaj za finiš kvalifikacije, kakšne občutke se vejo proti tebi tekmo? Mislim, da imamo vsi dobre občutke. V zadnjih dveh tekmah smo dve tekme zmagali, tako da ne vem, zakaj ne bi bili samozavestni.
in v to prvo tekmo z Dansko šli s pozitivo. Zmago na Dansko že, tako je razrešil situacijo. Ja, mislim, da je vsaka tekma naš cilj, da zmagamo. To, s tako miselnostjo gremo v to tekmo in tako, kot smo šli vsako do zdaj, kot prej. In cilj je zmagati, ja. Tvoje počutje v redu po tem golu še kasnega, še je dosegel? Ja, jaz se počutim super. Še mogoče malo te dodatne samozavesti s tem golem dobil. In ja, sem vesel, da se vse skupaj spet tukaj začenja. Kaj še Dansko pričakuješ, želim tudi, da bo malo vse vreme? Pa, glede na to, da mogoče manjka dva, tri igralci, so še vedno oni zelo dobra ekipa in mislim, da imajo kakovostne igralce, ki bojo te igralce nadomestili in se moramo dobro na njih pripraviti.